S temi delavnicami so se mi predvsem stvari, ki so bile prej neki v oblakih zmedene, postavljene na svoj tir. Osvojila sem tehnike, ki jih lahko ponudim za sebe in še rajš bom tudi za druge. Hvaležna sem od dna srca, ker sem tudi dobila verjetno prijatelje za vse življenje. Hvala lepa.